Dragi gledalke, dragi gledalci, jaz sem Ivan. Jaz sem Jan in dobrodošli v taj Top Ship. Dragi gledalke, dragi gledalci, dobrodošli v oddaji Top Shift. Jaz sem Ivan. Jaz sem Jan. V oddaji Top Shift se bova jaz in moj kolega Jan preizkušala v različnih poklicih. Katera nam odloči za zaposlovanje? Da bo oddaja bolj dinamična, si jaz pa Jan znotraj poklica določimo tri naloge, v katerih tekmujeva. Tisti, ki zmaga, določi poražencu kazen. Je tako. Ivan, a kdaj kar pogled na zavod, pa vidva, kakšno nalogo smo pripravili za danes. Dobra ideja. Za danes smo pripravili poklic gozdarja. Gozdarji v zadnjem času naraščajo potrebe po tem poklicu. V lanskem letu je bilo 152 potreb. Vemo, da je Slovenija bogata država z lesom, se pravi, to je perspektiven poklic. Tukaj smo v skoraj centru Ljubljane, kjer bomo opravljali poklic gozdarja. Jaz sem pričakoval, da smo dobili nek sred gozda, ampak tudi v Ljubljani bo v redu. No, kot vidimo, fantje so že začeli z delom, mi izgleda malo zamujamo. Pa dosti ene mašine je tle. Ti, jaz upam, da lahko te mašine kaj uporabljala drugače. Ja, dvomim. Mislim, da nismo mi za to kvalificirani. Mislim, da ne. Jaz pa upam, da lahko nekaj uporabljala. Dobar dan. Ta malo ukazuje tebe. Ja, ta šef, sigurno, ja. Dobar dan, živim. O, živjalo. Pozdravljena, živjo. Zdravo, Ivan, veseli. Zoran, pozdravljen. Živjo, veseli. Zdravo. Smo se zmenili danes, da prijemo malo pomagati, ne? A, točno, da boste malo pomagali, ne? Ja. Ja, takale, takole oblečena, brez čelad, ne morate dosti pomagati. No, tako da, prvo bomo najdeli čelade za vas. Ja. Obleke. Večkajno v varnosti se bomo malo pogovorili. Okay. Obleke imata in čelade temne v garderobi, tako da, ko boste oblečena, pridite, da se še v varnosti pomenimo, pa začnemo delati. Pol pa lahko še tako. Ok, tako. V redu. Dobro. Okay. Se vidimo tle, ne? Prej, ko pridete, prej bomo začeli. V redu. Okay, čau, živ, prej na tvoj. Zdaj sta vidva opremljena, viden, ja. Pripravljena za delo, čelado kontra obrnjena, tako ti ne pomaga. Podjetje Tisa je skoraj 40 let staro gozdarsko podjetje. Ukvarjamo se z gozdarskim delom, s posekom, s pravilom lesa, odkupom in prodajo in pa največjo arboristično ekipo v Sloveniji, ki dnevno dela arboristična dela. Usposabljanja za to delo so različna. Ne. Veliko enih stvari je treba vedeti, da lahko take stvari počnemo. Ne. Če začnemo od začetka, ne. Prva stvar je že diagnostika. Ne. Diagnostika je v bistvu proces, preko katerega v bistvu vidimo, kakšno je stanje drevesa in kakšni so predvideni ukrepi, kako bomo pristopili k temu drevesu. Ne. Spravo, naš namen je obdržati drevesa zdrava, varna, da izpolnjujejo vse funkcije, ki jih drevesa v mestih in urbanih naseljih pač imajo, ne. Fanta, nekaj sem slišal, da vidva rada tekmujeta med sabo, ne? Ne. Občasno. No. Evo, klele imamo en pripomoček, v bistvu, ki ga naši plezalci uporabijo, plezalno vrv, da namontirajo na drevo. Zdaj, uporabimo to, tako žogico z utežjo, ki jo privežemo na eno tanjšo vrvico in potem naredimo en takle zavoj. Najboljš, da jaz eno vržen, čist da vidite, kako to ne bi potekalo, ne. Noge damo malo narazen. Ja. In zanihamo žogco. Z pogledom si skos osredotočen na točko, kjer omičeš. Okej. Okay. Nihaj pustiš, da se ne matraš preveč z rokami, ker nihaj v bistvu sam naredi svoje. Moro. A pa ta met je bil v redu zdaj, ali? Ta met ni bil dober, zaradi tega, ker pogledajte, na kakšni vejici je vrvica, tale vejica ne zdrži plezalca. Aha. Tako da ta met ni bil v redu. Okay. Tako da bosta vidva naredila v redu met, jaz sem sam pokazal približno, kakšna je tehnika meta. Vidva se pa znajta, kakor vesta pa znata, radi bi zadel,
prvo te debelejšo vejo bi radi zadel. A lahko mi sprobamo to? Lahko sprobamo, ampak zdaj le malo pazljivo, da jaz tole žogco prvo dol potegnem, da ne bo kdo jo dobil v glavo, ne? Ne, tako. Evo. Neč hujšega ni bilo. Super. Tako, s pomočjo šefa smo se z Janom odločili za prvo tekmovanje, prvo nalogo, ki bo met žogice čez vejo. Istemu, ki prvemu rata, zmaga nalogo. A se zmenimo še za kazen? Ja, lahko tudi. Lej, tle je kar umazano vse, ne? Kaj, če se zmenimo, da tisti, ki zgubi, ja? Se vraj na koncu oddaje, počisti. Vse. Pomaga delovcem čistiti ali pa celo sam. Odvisno, ko se oni odločijo. Prav. Daš roko. A greš prvi? Dej ga ti prvi vrš. Ajde, dej. Daj ga dobro vržiš. Pravi, gledam tam, kam rumečem, ne? Ok. Bravo, je. Vrh. Oč. Ciljamo tisto vejo gor, ono ta debelo. Ne, stup na vrvici, ker če bo stal na vrvici, ne moč vrši. Skoraj, aj še malo. Mam, grize, grize. Ajde. Zdaj v prvi fazi z diagnostiko določimo ukrepe in te predamo svojim delavcem, da lahko vejo točno, kaj je zadelati. Po drugi strani pa, kakor imamo na našem primeru, ki imamo par poškodb na drevesu, moramo dati pa tudi usmeritve, kako delati na drevesu, da bo delo varno upravljeno. Ne? Tako da diagnostika je v bistvu en najpomembnejših delov za varno upravljanje našega dela. Zdaj, druga faza dela je sama izvedba. Za to izvedbo potrebujemo imeti usposobljene člane ekipe, ki vsak točno ve, kaj dela in kaj je njegova naloga. Ekipa je sestavljena iz delavcev, ki delajo na višini, se pravi obrezujejo s pomočjo vrnih tehnik ali s pomočjo avtodvigal. Njihova naloga je, da drevo čim bolj varno in čim bolj strokovno obrežejo in vedno pazijo na ljudi, ki so spodaj, na objekti, ki so spodaj in na stvari, ki bi se lahko poškodovale kakorkoli. Ne. Predvsem morajo pa paziti tudi na svojo varnost. Za njihovo varnost skrbi pa tudi ekipa pod drevesom. To so delavci, ki konstantno spremljajo delovni proces in konstantno opozarjajo izvajalce na višini, na kaj morajo biti pozorni. Delavci na tleh so nek backup za naše delavce na višini. Ivan, bravo. Čestitam za zmago. Hvala, hvala. Res ga dobro vrš, nimaš kaj pohvalno. Imaš že kaj v planu za drugo nalogo? Ja. V čem da te zmagam? Jaz sem razmišljal, da bi naredila to. Da bi vzela vsak eno debelo vejo, pa je žageva, oziroma ločen žag, sem se nam je prej pokazal. Ti, može? Ajde. Pripravljali jo. Zadnji challenge. Sva pripravljena? Sva pripravljena. Ja. Evo, vsak svoje orožje. Hvala. Srečno. Srečno.
Vidva. Ajde. Si, Ivan. Idemo. Tri, štir, daj. Ajde. Ajde, Ivan, daj. Nima šanse, daj. Ma, ide, ma, daj. Hvala, tako čast. Zmaga. Čekaj. Kva? A se zajebaš? Ne. Znajdu sem se, kaj ne zdaj? Treba se znajdati, da koj daj. Ne moraš? Kva se je žaljen, no? Ivan! Jo. Za kva se žaljen? Ja, nimaš kaj. Zberemo polet tako po cenčko, pa si lepo kavico spijemo, pa malo poklepetamo in to je to. Lepo se imamo pač, a ne? Tako, da bi drvo, mislim, da bi ostalo, a ne? Ko bi človeku glavo odrezal, se mi zdi, da je en tak lep drvo krasi cel dvorišče, a ne? Pa naj ostane, a ne? Orodja, ki jih uporabljamo pri našem poklicu, so različna. Če začnemo čist od začetka. Prvo so hlače, jakne, čelade, glušniki, vezirji, se pravi osebna varovalna oprema. Drugo so razni pripomočki, vrvi, žagice, ročne, motorne, klešče, škarje. Ogromno enih pripomočkov imamo, pol imamo pa še stroje, kot so avtodvigala, razni žerjavi, včasih pridejo prav, imamo traktorje za pobirat, imamo tudi kakšen kamion za kakšne sadike prepelati ali kakorkoli. Potem imamo pa še stroje na firmi, ki v bistvu predelujejo vso to biomaso, ki jo mi pač požagamo, delamo na tem, da probamo tudi pri obžagovanju čim več tega odpadnega dela, ki ga odrežemo, čim bolj koristno uporabiti tudi naprej, se pravi, ali predelamo v sekance, ali probamo dobiti hlode, če se da, če sekamo drevo, probamo kakšen hlod ven dobiti, se pravi, probamo biomaso čim bolj učinkovito izkoriščati. Kva, Jackson? A znaš jaz čestitev? Ne on ti čestitev, stari, golfaš. Ročna žaga, a ti zdi to ročna žaga? Pa je, evo. A se vam zdi to ročna žaga? Ja, nego, žaga ko žaga, šlo. Daj se pomoči tretjo nalogo, da te še enkrat zmagam, pa da je konče, prav? Ja, tretje nalogo. Kaj, če bi dosti vejstov nabrali zadej? Ja. Pa gremo narediti tako. A reci. Kdo zloži večji kup vej iz vseh teh? Zmaga. Zadnja naloga. Prav, jaz... Ampak brez golfanja. Prav, jaz bi pohijep. Ajde. Drugače pa hudiranje v vseh situacijah. Okay. No, dobro se pa vidimo, okej. Okay. Ajde, čau. Kaj me gledeš? Okej, okay, lej, tretja naloga. Ja? Dve minute, ti zlagaš tam svoj kup, vej, jaz tle. Okej? Okay? Ta kup? Tam zlagaš svoj kup, iz teh vej. Okej. Okay. Ajde. Tri, štiri... Zdaj!
Jan. Pridi, ne. Dve minute je mimo, veš? Pa je? Dve minute je mimo, niti ta veja ti ne bo pomagala. Ja, misliš? Vem. Kaj se lahko postavim? A? Ja, višji je, ne? Ja. Večji pa ni. To pa res, ja. To je to. Pazi, to tudi meni, da si ti zmagal. Tudi meni sem zmagal in da boš vse te veje mogel še enkrat zlagati, da se ne se oproči. Še enkrat, kako? Ja, seveda. Smo zmenjeni, da pospravljaš, ne? Vse to. Sam. Dej roko, dej. Bodi fair. Vsaka čast, Ivan, bravo. Tako kot si bil fair pri drugi Svaka nalogi. Vsaka čast, ja. Sem bil, ja. Au, dej. Nič, gremo se posloviti še s šefom, pa boš ti malo pospravljal, pa mu je pa šef šla na kavica. Gremo, dej. Au. Šefe! Dejan gozdarska višinska dela, predvsem obrezovanje, drugače pa podiranje v vseh situacijah, iz vrno tehniko, z dvižno platformo. Zdaj lepo mislim, da teče sedmo leto. Prej sem se že ukvarjal z višinskimi deli, tako da iz tega pol sem se tukaj malo bolj znašel, znajdel in sem me nekako tu še navadili naprej. In sam poklic je super dinamično delo. Vsak da nekaj drugega, nekaj drugačnega, kljub temu, da morda dosti se zdi, da pač režemo, pa ni čisto tako, vsak dan so druge situacije. Kva, Ivan? Sem malo zmatran, na kva? Sem kr, ne? Si, ja, kva? Te sem jaz tudi posežem, prav. Ti si, ja. Zmatran od uporabe motorne žage. Sem se kr na matru, da vas mora poznati, da delo, ko ga pravljajo fanti, je kr bistveno bolj zahtevno, kakor si pa to prestalo. Dragi gledalci, zdaj pa je čas za našo rubriko Poklici pred izumrtjem, pa si kar poglejmo prispevek. Jaz sem Marija Lah, edina dežnikarica v Ljubljani. V Sloveniji sva dva dežnikarja, še eden gospod je v Kranju. S poklicem se ukvarjam 24 let. Pred tem je delal v teli delavnici moj oče, ki je začel leta 1966. Potem pa je ta poklic, sem se jaz od njega naučila. Predvsem me je potegnilo to, da nihče v Ljubljani tega ne dela. Vsakodnevno slišim, o, koliko fino, da ste še tle. Kaj bi mi, če vas ne bi bilo? In to je tist, kar je mene dobesedno potegnilo, da sem ostala. Poklic je po svoje zahteven. Treba je biti fino mehanik in šivilja obenem. Učiti se treba stalno, ker dežniki so na trgu vsak dan novi, vsak dan bolj komplicirani. Treba imeti veliko potrpljenja in dobre volje. Fino mi je delati z strankami, ljudje so zadovoljni, hvaležni, znajo to povedati, pokazati, tako da rada delam to, kar delam. Kaj bo bodoče, s tem poklicem ne vem. Tudi pred mano, moj oče, ko je začel, jih je bilo dežnikarjev 5 v Ljubljani. Vsi so pozaprli razni njega, oziroma mene, ko sem zdaj ostala. Imam sicer dva otroka, kaj bo z njimi v bodoče, ne vem. Lahko se boste odločila in nadaljevala to obrt, lahko pa tudi ne. Tako da jaz se z bodočnostjo, ki je dosti ne ukvarjam, jaz imam pred sabo že vrsto let do svoje penzije, tako da jaz mislim, da bom delala še zelo, zelo dolg časa. Tako je moj plan. Kaj pa bo v bodoče, pa bo prinesel čas. Tako, zdaj sta videla, ne, kaj pomeni delati z arboristi. Ja. Vseh delovnih faz pač nista mogla probati, žal. Ja, žal. Pač, žal. Mogoče drugič. Mogoče drugič, v drugi priliki, ne. Mislim, da ste se kar odrezala, no, v tem, Hvala. Kar sta pokazala. Za prvič je bilo super, no. Zdaj, vidva sta sicer imela tukaj neko tekmovanje med sabo, ne. Zdaj, jaz nisem niti dobro spremljal, kdo je koga premagal, kdo je bil boljši, no. Ja, to se ve, no. Ker pri nas te stvari niso toliko pomembne. Pri našem delu arboristov in gozdarjev je najpomembnejša stvar ekipa. Uh-huh. Ekipa pomeni
Vsak točno ve, kaj dela, za to delo je usposobljen in se dopolnjujemo in skupaj zmagujemo. To je ekipa. Tako da, jaz vama želim veliko sreče v vajnem življenju. Hvala lepo za izkušnjo. Ja, hvala, Zoran. Mostri, hvala. Tudi jaz vam pa prepuščam, bravo, gospoda poraženeca Jana, da vam seveda počisti vse tle, kar se je nabralo. Z veseljem ga bomo zato tudi uporabili. Super, pa super. Kar se mene tiče, pa gremo lahko mi dva na pijačo. Mi dva pa jo pa na eno kavico, vse smo zaslužila. A se jaz sem te nadure pišem pol? Lahko pišeš, pa no, ne okay. Ivano bo obračun. Ok, pet na uro. Ajde, čau. In Ivan, kako se tebe poklic gozdarja? Poklic gozdarja je res zahteven, ampak je tudi hkrati zabaven, hitro mine, ker skozi je nekaj novega. Všeč mi je to, ker je res vedno moraš nekaj improvizirati. Nekaj se zgodi, moraš se soočiti s tem problemom tam, na tistem mestu. In to mi je res zelo všeč. No, Ivan, sedaj, če ti pa poklic tako všeč, se pa prej pogovarjal s šefetom in pravi, da odkar se mi zgodil zadnji žodolom, da potrebuje veliko pomoči v gozdu, tako da motorko roke pa gaz. Mogoče, ko posnajemo celo oddajo Top Shift. Dragi gledalke, dragi gledalci, za danes je to vse. Vidimo se naslednji teden ob isti uri na istem mestu. Nova oddaja Top Shift. Za podrobnejši pogled v poklice, ki so jih opravljali z Janom, sledite nam na Facebook page-u in na Instagramu. Ekipa.